Lepo pozdravljeni. Predsednik vlade Janez Janša se je v včerajšnji oddaji Pogovor s predsednikom vlade odzval na napovedan bojkot državne proslave. Pozivanje na antiproslavo ob dnevu državnosti je nedostojno, zavržno in izven vsega, kar si predstavljamo pod besedami normalnost in civilizacija. Upam, da si bodo organizatorji antiproslave do srede premislili, je dejal Janša. Dodal je, da so na petkovih protestih razdelili na tisoče letakov za antiproslavo, ki naj bi motila državno proslavo. Alternativne proslave sicer ne obsoja v vsakem primeru. Če bi tisti, ki o petkih protestirajo proti vladi, naredili svojo proslavo na svoj način, s svojim kulturnim programom in izrazjem, ki jim je blizu, ter pod skupnim simbolom slovenske zastave, potem kapo dol. Se ne strinjamo, ampak praznujemo skupaj. Praznujemo to, kar je skupno, je še povedal Janša. Predstavniki Ministrstva za javno upravo bodo danes na delovnem srečanju predstavnikom poslanskih skupin predstavili novosti aplikacije za oblikovanje predlogov za novo razmejitev volilnih okrajev. Minister za javno upravo Boštjan Koritnik je v zvezi s pripravami nove volilne zakonodaje včeraj kot ključno izpostavil, da ujamejo rok za spremembo 21. december, ki ga je določila ustavno sodišče. Začetek obravnave zakonskega predloga sicer Koritnik pričakuje za jesen, je pa izrazil zadovoljstvo zaradi pripravljenosti opozicije za sodelovanje. Predlog za ukinitev okrajev je marca letos že padel v državnem zboru, saj ni dobil potrebne dvotretjinske podpore. Medtem je za spreminjanje okrajev potrebna zgolj navadna večina, a bo interese strank pri tem težko ali še težje uskladiti. Sodišče Evropske unije je včeraj v Luksemburgu obravnavalo tožbo Evropske komisije proti Sloveniji zaradi kršenja nedotekljivosti arhivov ECB med kriminalistično preiskavo v Banki Slovenije v povezavi s sanacijo bank konec leta 2013. Slovenska zastopnica Katja Rejac-Longar je obravnavo ocenila kot zelo pozitivno. Pri tem je še izpostavila, da je treba arhiv opredeljevati ozko in funkcionalno, da torej ECB ne more na abstraktni ravni zaterjevati, da je bilo poseženo v njen arhiv, če ne izkaže konkretnih okoliščin, zakaj bi to poseglo v njeno delovanje. Sklepne predloge bodo sicer predstavili 3. septembra. Ti sicer za sodišče niso zavezujoči. Na sodišču ne želijo napovedati, kdaj bodo razglasili sodbo. Primerljivi primeri pa so v lanskem letu v povprečju trajali 19 mesecev od vložitve tožbe. Sodbo je tako mogoče pričakovati konec leta. Mariborski mestni svetniki so včeraj brez razprave potrdili rebalans letošnjega proračuna občine, ki se znižuje za 6 milijonov na 148,1 milijona evrov. Mnogo več besed so namenili poročilu o projektu obnove srednjega bazena v kopališču Pristan, saj so zgroženi, da ta še vedno pušča, stene pa zaradi neurejenega prezračevanja plesnijo. Na občini ocenjujejo, da jih bo projekt stal še okoli 1,7 milijona evrov. Pomanjkljivosti naj bi odpravili do jeseni, a ni znano, ali bodo bazen odprli takrat ali šele po celoviti energetski sanaciji Pristana, ki se je izkazala za nujno potrebno za ustrezno obratovanje bazena. Enako nespodbudno kot Pristan je bilo poročilo o problematiki gramoznice Dogoše, za katero ima najemnik Gokop skoraj pol milijona evrov dolga do občine. Okoliški prebivalci so zaskrbljeni, kaj vse dovažajo tja, a inšpekcijski nadzor še ni zaključen. Župan Murske Sobote Aleksander Jevšek, sicer član socialnih demokratov, je komisiji za nagrade in priznanja predlagal, da častni občan postane Milan Kučan. Predlog je na zadnji seji mestnega sveta pred poletnimi počitnicami obravnaval tamkajšnji mestni svet, podprlo ga je 14 svetnikov, nasprotovalo pa mu je 7 svetnikov iz vrst SDS, NSI, Modre liste Antona Štihca in liste Mirana Forjaniča. V SDS so v pojasnilu med drugim zapisali, da si mestna občina Murska Sobota ne zasluži, da ima za častnega občana Kučana, ki je odkrito nasprotoval slovenski osamosvojitvi, pojasnilu pa so priložili nekatere Kučanove izjave. Jevšek je sicer kot razlog za svoj predlog navajal Kučanove aktivnosti ob 100. obletnici priključitve Prekmurja, od katere so imeli največ koristi prijatelji režima. Poglejmo še vreme. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, nad jugovzhodno Evropo pa plitvo območje nizkega zračnega tlaka s hladnim zrakom v višinah.
Nad našimi kraji se zadržuje razmeroma topel in suh zrak. Danes bo sončno, pihal bo veter severnih smeri. Jutri bo sprva sončno, proti večeru pa bodo na severu možne nevihte. Danes bo sončno. Pihal bo severni do severovzhodni veter, ki bo najmočnejši v severovzhodni Sloveniji. Najvišje dnevne temperature bodo od 26 do 30 stopinj Celzija. Jutri bo še razmeroma sončno, proti večeru bodo predvsem na severu možne posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 17, najvišje dnevne od 20 do 27 stopinj Celzija. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, nad jugovzhodno Evropo pa plitvo območje nizkega zračnega tlaka s hladnim zrakom v višinah. Nad našimi kraji se zadržuje razmeroma topel in suh zrak. Drage gledalke, drage gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Nasvidenje.